Jaz bom pa v naslednjih 10 minutah orisal najbolj, eno najbolj konkretno temo, in sicer predstavil bom rezultate dveh ločenih raziskav, ki so se izvajale v zadnjih 2 letih pod vodstvom na Gozdarskem inštitutu v sodelovanju z oddelkom za gozdarstvo in pa kolegi iz Madžarske. Skupna točka obeh raziskav je pa to, da so se izvajale v provinenčnih poskusih. Zdaj samo na kratko, večina od vas verjetno ve, kaj to so. Za tiste, ki vam je pa mogoče ta tema malo manj znana, to so poskusi, kjer se nabere seme neke določene vrste po celotnem arealu njene razširjenosti in se jih potem na isti lokaciji posedi in spremlja, kako te sadike z različnim genetskim ozadjem rastejo skozi leta. To nam pač omogoča, da na podlagi fenotipa in pa pač v bistvu nam fenotip pokaže, kaj genotip skriva v odzivnosti na tiste razmere, na tistem območju, kjer je pač poskus bil posajen. No, te dve ločene raziskave sta se izvajale, ena se izvajala na bukvi, ena pa na doglazi. In sicer pri bukvi smo analizirali prirastke in pa gostote lesa v dveh sporednih poskusih, ki so bile zasnovane znotraj iste serije Jufro poskusov v letu 1998. Eden je bil pa nas, eden na Madžarskem, o tem malenkost kasnej. Pri te drugem smo bili pa v slovenskem poskusu doglazija, ki raste na Krasu, ki je bil osnovan poprej. Je bil pa isto, mislim, da je zasnovan pod idejno pod Jufro organizacijo. In v obeh teh raziskavah smo začeli tako, da smo na podlagi preteklih rezultatov napravili neki zbor provenienc, ki se razlikuje med obema raziskavama, ampak o tem malo kasneje. Smo pa pri obeh na 15 dominantnih drevesih izbranih provenienc odzeli prirastoslovne izvrtke s prirastoslovnim svedrom. Te izvrtke potem posušili, nalepili v nosilce, zbrusili in zmerili širine branik. Pri doglazi smo poleg širine branik zmerili še širine kastnega pa ranega lesa in potem iz tega izračunali delež kastnega lesa za posamezno braniko. Poleg teh prirastoslovnih izvrtkov smo seveda izmerili še premere, višine, pač te klasične zunanje znake, ki jih imamo gozdarji relativno radi. Poleg prirastkov in teh znakov smo se pa ukvarjali tudi z gostoto. Zakaj z gostoto? Zato je, ker je gostota ena izmed najbolj pomembnih lastnosti, tako z vidika uporabnosti, kot eventualno z vidika vezave ogljika. Odnosi med prirastki pa gostoto so znani in sicer pri difuzno porozni vrsti, kot je bukev, tega odnosa načeloma ni. Pri iglovcih, kot je pa doglazija, pa bi pričakovali, da bo z večjimi prirastki prišlo do zmanjšanja gostot na ravni dreves. In sicer to gostoto lahko zmerimo na 4-5 različnih načinov. Eden izmed najhitrejših pa pač, če lahko to rečem, cost effective, je uporaba rezistografa. Rezistograf je naprava, ki je bila originalno razvita za arboristične namene v Nemčiji. In sicer se v zasnovi je skrajno preprosta. Gre samo za iglo, ki vrta v drevo. Sta dva motorja. En motor vrti iglo, drug motor premika iglo horizontalno v drevo. Te igle so dolge lahko do pol metra. In motor meri navor pri tem, ko vrta v drevo. Ta navor je pa direktno koreliran z gostoto, ker pač više kot je gostota, po domače bolj se matra motorček. Ne? Tako. In posname in kup enih dodatnih parametrov znotraj tega signala. Zdaj, te originalne arboristične naprave so posnele eno vrednost gostote na vsak milimeter. Ta malenkost malo znanstvena različica te naprave pa posname eno vrednost gostote vsako stotinko milimetra. To je recimo primer rezultata rezistografa, ki je sprintan na terenu, zgoraj pa prirastoslovni izvrtek. In prva stvar, ki vam mogoče pade v oči, to je doglazija, je, da se ravno zaradi te visoke, relativno visoke resolucije snemanja meritev, se da celo opaziti variacijo na ravni posameznih branik. Zgoraj je recimo prikazane take cele meritve, spodaj pa samo izsek. Vsak ta posamezen valček je prehod gostote iz ranega v kasni les. Ni pa to, seveda je to seveda zgolj približek, ni to absolutno izmerjena gostota. Naprava je skalibrirana za merjenje osnovne gostote na zračno suhem lesu. Če je pač originalno bilo to razvito poleg arboristike, potem prva znanstvena verzija te naprave se ukvarjala z gostoto v lesenih nosilcih, v tramovih in tako naprej. In seveda ta odnos med navorom motorja oziroma uporom, ki ga igla doživlja, ko se vrti, je v
lesu, kjer je vlažnost nad točko nasičenja celični sten, kot je v drevesu, drugačen kot je v lesu z manj vlažnosti in posledično podcenjujemo zdaj te gostote. Ampak za kot absolutno številko. Za namene raziskave kot relativna primerjava, pa v bistvu ta absolutni korekcijski količnik, za koliko so te gostote zgrešene, niti ni važna. Zato, ker se v istem dnevu, v istem času se vrta drevesa in nam v bistvu omogoči relativno primerjavo med različnimi izmerjenimi gostotami. No in ta prva raziskava, kot sem že omenil, ki se je odvajala na dveh provenečnih poskusih bukve, in sicer slovenski na Kamenskem hribu pri Novem mestu, drugi pa pri Veliki Kaniži na Madžarskem. Glavna razlika, kot lahko vidite iz klima diagramo, ki so pokazali tukaj, je predvsem ta, da je v Boskuti na letni ravni manj padavin. In Boskuta velja za neko skrajno rastišče z velika padavin za bukev. Ampak kot bomo videli, to mogoče niti ni v navezavi s prirastkima, to je eno zanimivo, dva zanimiva zaključka. Medtem, ko rastišče na Kamenskem hribu pa velja za optimalno rastišče za bukev in načeloma ima tam vse danosti, da uspe, če je seveda genotip to omogoča. Zbrali smo 6 različnih provenjenc, 3 slovenske in pa 3 tuje. Slovenske so bile Idrija, Mašun in pa Javorniki, tuje pa Nizbor iz Češke, potem Val di Sela iz prelaza na Italiji in pa belgijska provenjenca, ki velja za malo bolj atlantsko. Zdaj na tem grafu prikazujemo kronologije prirastkov skozi leta na obe, in oba rastišča. V Kamenskem hribu je bilo vseh 6 zbranih provenjenc, v Boskuti pa ne. So se samo 4 ponovile in smo jih zato samo tiste 4 analizirali. In prva stvar, ko vam mogoče pade v oči tukaj, je, da med različnimi leti ni nobena provenjenca dominantna. Nobena provenjenca ne izstopa, z izjemo Nizborja na Češkem, to je ta vijolična, recimo temu vijolična črta na spodnem grafu. Zakaj? Ne vemo, ampak te prvi korak po tej preliminarni analizi je bil, da bi pogledali 2 izbrani leti. In sicer, da bi pogledali, kako se te provenjence v izrazito slabem, sušnem letu in pa v nekem dobrem, kjer so imeli vse danosti, kakšne so razlike v teh prirastkih na teh analiziranih drevesih. Te 2 leti sta označeni za vertikalno črtkano črto. Določili smo jih tako, da smo na podlagi klimatskih podatkov zračunali za obe lokacije poskusov SPEI indekse, ki so v bistvu standardizirani indeksi sušnosti na tisti lokaciji. Interpretacija grafa je relativno enostavna, bolj kot je rdeče, bolj je suho, bolj kot je modro, bolj je mokro. In na podlagi teh SPEI podatkov smo zbrali leto 2014 kot relativno ugodno leto in pa 2017 kot relativno slabo. Prva stvar, kot gledate ta graf, je, da se najbolj vprašate, zakaj pa niso zbrali 2012. Odgovor je preprost, 2012 je bila sicer leto, kot tako je bilo bolj sušno kot leto 2017, ampak je ob koncu leta 2012 prišlo do snegoloma, zelo zgodnega snega na Kamenskem hribu in so rastni odzivi provenjenc v naslednjih letih potem pogojeni ne samo za sušo v leto 2012, ampak z povečanjem rastnega prostora vseh dreves, ki so zaradi tega snega ali propadla ali pa podstranjena. Zato je bilo iz tega vidika, se nam je zdaj 2017 tudi bolj smiselna in varna odločitev. No in to zdaj recimo so rezultati, če pogledamo podrobno ta naša analizirana drevesa v obeh letih, se pravi levo dobro leto, desno slabo leto, zgoraj Slovenija, spodaj Madžarska. Verjetno vam vsem pade v oči, da ena provenjenca relativno dobro raste, ne glede na to, kam jo posadimo in to je Nizbor iz Češke. Zakaj? Zelo verjetno zato, ker je to provenjenca izmed teh 6, ki smo jih izbrali za naše analize, ta, da prihaja iz območja, kjer je padavin še manj, kot jih je celo v Boskuti. Prihaja iz območja, kjer je na letni ravni tam okrog 500 mm padavin, kar pomeni, da že ko pride v Boskuto na recimo temu 800, je že v plusu. Gledano padavinsko. In verjetno je to pač posledica tega, da na Kamenskem hribu, če pogledamo zgornjo sliko, pa ne izstopa, se pravi, da je njen optimum padavin nekje vmes, če bi pač hotel maksimizirati rast. Ta druga zanimiva stvar na tem grafu je pa pač to, da procentualno so razlike med dobrim pa slabim letom manjše v Boskuti kot na Kamenskem hribu. Zdaj v navezavi z gostotami, mi smo pričakovali, da nekih razlik ne bo, ravno zaradi difuzne poroznosti bukve,
Izkaže pa se, da ima Idrija malenkost više gostote kot ostale provenjence. Zakaj? Jaz vidim mogoče tri razloge. Lahko je to kriva uporaba metodologije za merjenje gostot. Lahko je dejansko tako, to nam bo, odgovor na to nam bo podala lesna anatomija. Preparati za te bukve so že narejeni in se bojo analizirali v naslednjih parih mesecih. Ta tretji razlog bi lahko bil pa to, da so vse te provenjence še vedno, oziroma ta drevesa, ki smo analizirali, juvenilne. Zdaj, juvenilnost je tako kot prirodeh, ima svoje konotacije pri drevesih in se lastnosti spreminjajo. V odraslem obdobju pričakujemo mogoče drugačne gostote pokotne mikrofibrilnih vlaken kot v juvenilnem in to ima posledično lahko tudi vezo z gostoto. Spet, na to nam bo odgovoril predvsem čas, ko ta drevesa odrastejo, če lahko temu tako rečemo. Je pa tukaj mogoče tudi ključnega pomena, zakaj rabimo stare provenjenčne poskuse. Ker na mladih provenjenčnih poskusih teh zaključkov ne moramo narediti. Ne? In zdaj, ko govorimo o starih provenjenčnih poskusih, gremo na drugo raziskavo, ki je bila narejena na Douglasi. Ta je pa v bistvu 50 let plus, ki je bila posejena leta 71. In sicer ta poskus, tukaj imate sam prikaz lokacije, pa klima diagram, spet gre za idealno rastišče tudi za Douglasijo, tudi na podlagi ostalih, da če pogledate klima diagramo za izbrane provenjence, tukaj ne prikazujemo, ampak so tam nekje, kar se tiče padavin, ne izstopajo ne gore dol, z izjemo ene, to je zdaj ekvivalent Nisbarja pri bukvi, ampak v tem en slajd kasneje. In sicer ravno zato, ker nam to starost poskusa omogoča, smo ločili juvenilno pa adultno obdobje, to smo tukaj označili z črtkano črto, mejo smo postavili pa pri 20 letih na podlagi preteklih raziskav, ki so jih izvajali drugi avtori tako po svetu kot po Evropi za ravno za Douglasijo. No. Ključ izbora provenjenc za teh štirih v tem poskusu je bil pa v bistvu še bolj enostaven kot pri bukvi in sicer smo zbrali dve najbolj vitalni provenjenci z največjimi primeri in pa dve najslabši. Kar se je izkazalo za, v bistvu je pristop je relativno enostaven, ampak se je pozitivno obnesel, ravno zaradi tega grafa, ki ga pokazujem tukaj. Tukaj so spet širine branik vseh štirih provenjenc. In stvari, ta prva zanimiva stvar, vsaj za mene, je ta, da provenjenca, ki izhaja tukaj iz najbolj sušnega območja, je provenjenca 1028. To so jufro kode, te številke, ampak 1028 je provenjenca, ki vse štiri izhajajo iz zahoda ZDA. Medtem ko 1028 je iz Merita, bližine mesta Merit v Britanski Kolumbiji in izhaja iz relativno sušnega območja, kjer je samo, mislim, da slabi 400 metrov padavin letno. In če tako provenjenco, zdaj to je ekvivalent oziroma analogija nazaj na Nisbor pri bukvi, prestavimo v okolje pri nas, kjer ima vse možnosti za rast, jih ne izkoristi. Zakaj? Ne vemo. Ne? Ampak konsistentno se provenjenca 1028 tako z vidika prirastka kot z vidika posledično primerov ne izkaže. Ta druga taka stvar, ki je pa vredna omembe, tukaj je pa ta, da se provenjence, ki se v mladosti izrazito dobro rastejo, ni nujno, da bojo to ohranile tudi skozi njihovo odraslo obdobje, kar ima implikacije za v navezavi z dolžino obhodnje. Če bi potencialno, da razmišljali o tem, da bi imeli krajše obhodnje, bi, če bi hoteli maksimizirati volumne oziroma prirastke, zbrali eno provenjenco, medtem ko če bi pogledali na daljši rok, bi zbrali pa drugo. In sicer bi zbrali tisto, ki kontinuirano prirašča oziroma dominira skozi celotno obdobje. Medtem ko na podlagi teh štirih se izkaže, da se recimo provenjenca, če pogledamo 1989, je v mladosti bila absolutno zmagovalec, pa je pa malo zaspala. Zakaj? Bomo pač rabili še kak poskus. Tako kot smo naredili pri bukvi, bi bilo potrebno te rezultate preveriti na kakvem sporednem provenjenčnem poskusu in pa seveda vključiti več provenjenc. Kar se tiče deleža ranega, oziroma kar se tiče širin ranega pa kasnega lesa, pa posledično pa tudi deleža kasnega lesa, nekih statistično značilnih razlik med provenjencami ni. So, sicer se pojavljajo v juvenilnem obdobju določene razlike, ampak so ravno zato, ker so juvenilne, po mojem mnenju, zanemarljive. A tudi obseg teh razlik je relativno majhen, kot mogoče vidite iz tega grafa. Posledično, kot logičen zaključek je tudi ta, da nekih razlik v
gostotah, med temi analiziranimi provenjencami doglazije ni. Zdaj, če bi rad, da eno stvar od te prezentacije odnesete, je predvsem to, da lahko trenutno provenjenčne poskuse v Sloveniji preštejete na prste ene roke in da v bistvu predstavljajo tako eno zelo dolgoročno naložbo. Prvih 20 let predstavljajo predvsem možnost za podrobne ekofiziološke raziskave, medtem ko drevesa odrastejo v tem nekem prenesenem pomenu besede, pa nudijo en kup enih informacij glede lastnosti lesa in pa pač v končni fazi tudi z večanjem dolžine obdobja, skozi katerega to provenjenčni poskus spremljamo, odpremo en kup enih novih možnosti, ker lahko gledamo, kako se v spreminjajočem se podnebju odzivajo te različne provenjence. Tako da definitivno imamo premalo, upajmo pa, da se to slej ko prej spremeni. Hvala. Super, najlepša hvala. Luka, imamo kakšno vprašanje? Ja, mogoče. Ja, profesor Plut. Zelo zanimivo mi je bilo tole poslušati, čeprav nisem specialist. Luka, vas bi pa malo povprašal bolj, se oproščam, če ne bodo vsi pravi izrazi, ampak zanima me, ali bi se dal na osnovi tega, kar ste zdaj proučevali, že ugotoviti kakšno korelacijo med gostoto lesa, širino branik in vezavo ogljika. Ali bi lahko na osnovi tega že mogoče vsaj tako malo, vem, da ste sami opozorili, da gre za majhen vzorec, da bi bilo treba to razširiti, ampak kaj bi se dalo kaj sklepati, namreč glede na naš naslov in podnebne spremembe? Za obstoječo ali pa uporabljeno metodologijo, težko ravno zato, ker je rezistograf še vedno, ne glede na to, da je to dober približek, to ni, še vedno to ni absolutna meritev gostote. Ja. Obstajajo pa metode, kjer bi lahko te izvrtke, ki smo jih pobrali znotraj teh raziskav, poslali na rentgensko analizo in bi dobili točne gostote oziroma profile spreminjene gostote in s tem tudi količino vezanega ogljika v znotraj posameznih branik. Poleg tega te gostote danes obstaja tudi ista metodologija tudi za vezavo različnih drugih elementov. Tako bi recimo lahko dobili enake profile, recimo vezave cinka, bakra in podobnih kemičnih elementov, isto za rentgensko fluorescenco. Teh naprav pri nas ni. So pa dostopne druge po Evropi, no, pač na ravni izvrtka, ne? Je, na kemijskem inštitutu imajo. Za fluorescenco. Ne, za ICPMS. Ja, ja. Klasika vlacija, pa... No, tukaj govorimo, rentgenska fluorescenca pa nas ni, za les. Ali pa če je, jaz ne vem, ne poznam, ne. Tako da z tega vidika... Bi lahko. Ja, lahko, pa tudi cena je relativno majhna, to govorimo od 10-20 evrov na izvrtek, pa en kup inštitucij po Evropi to že dela, tako da to je samo stvar izvedbe. Hvala.